Prometno lokalno cesto je mestoma že pošteno načel zob časa. Javno naročilo za izbor izvajalca težko pričakovanih gradbenih del je šmarješka občina že sklenila. Vrednost investicije je 400 000 evrov, zbran je bil izvajalec, to je, bom rekel, domači podjetnik. Veseli smo, da bo tudi kmalo lahko začel delati. Gre za pomembno pridobitev z vidika prometne varnosti, tako pešcev kot tudi voznikov motornih vozil. Dela bodo po besedah župana stekla še ta mesec. Zdaj ozko lokalno cesto bodo v sklopu naložbe razširili za 2 metra. Od tega 1 meter pločnika in 1 meter ceste. To v bistvu do točke, kjer predvidevamo izgradnjo novega kraka kanalizacije Gradenje in kasneje bomo pa nadaljevali v bistvu s tem. Pločnik nameravajo v bodoče urediti vse do Bele cerkve. Kot še dodaja Hribar, pa so začeli tudi s projektiranjem hodnika za pešce proti središču Šmarjeških Toplic.